Centri so centri specializirani za žensko linijo, pisani na kožo vsaki sodobni ženski, se pravi v zelo kratkem času z relativno malo napora dosegamo maksimalne rezultate, ker tempo je danes hud. Ženska je danes tako vpeta v svoje karierne poti, v družino, rekla bi, da življenje od nje zelo veliko zahteva in rabi učinkovite rešitve. In linija snela zagotovo učinkovita rešitev in zelo prijazna ženskemu telesu in duši. Ko nekdo ocenjuje zgodbo danes, izgleda, da za vsem skupaj stoji neka strategija, ampak temu ni tako. Ko nekje začenjaš, ne veš, kam te bo pot vodila. Tako da pot se je začela nekako skladno s takratno mojim backgroundom, mojo izobrazbo. Začela sem kot terapevt, napredovala počasi do vodje centra, takrat še v Italiji. Nato iz tega vodje centra dobila poslovno priložnost, da odprem svoj lastni center, torej sem postala menedžer svojega lastnega centra, no in potem seveda skozi vsa leta, vseh let se je danes nabralo že 20, prišla do generalne direktorice linije Snele, ki smo jo v nekem določenem trenutku tudi preselili iz Italije v Slovenijo. To, kar sem jaz začutila, ko sem se z linijo Snelo prvič srečala, se pravi ta izjemen produkt, ta izjemna rešitev za žensko, za fit formo, glede na to, da sem tudi sama imela v mladosti težave s tem, so me motivirali takrat, da iz tega preprosto naredim zgodbo. In moram reči, da vedno, kakorkoli se je posel razvijal, kakorkoli se je moja karierna pot razvijala, je bilo to poslanstvo vedno isto. Se pravi, res iskati, najti in nadgrajevati najboljšo možno rešitev za žensko. Poslovni rezultat, profit, če želite, pride mnogo kasneje, je vedno samo posledica. Profit je vedno posledica. In še nekaj, rast v bistvu ni cilj, tudi rast je posledica. Če to, kar delaš in gradiš za to zavestjo ali pa s to vizijo, potem je normalno, da stvari rasejo. Kot ženska se nisem pustila kaj dosti motiti, nikdar. Enostavno si teh omejitev sama sebi nisem postavljala in verjetno prav zato, ker si jih sama sebi nisem postavljala, mi jih tudi zunanji, tako imenovani tudi moški svet ni postavljal. Mogoče tudi to, da je naš posel sorazmerno ženski posel, sem se s tem še toliko manj srečevala, ampak to nikdar ni bila ovira. In še tako bom rekla, da včasih je bila lahko celo prednost. V tem poslu zagotovo, ker ženske imamo ta socialni čut ali pa ta čut bolje razvit. In mojega posla moški težko razume ta posel tako dobro, kot ga lahko razume ženska, ki ga občuti, ne samo razume, ker ni stvar, da stvari samo razumeš, občutiti jih je treba. Z družino pa seveda, da so izzivi. Ženska, ko združuje kariero in družino, so izzivi. Verjamem, da se večina njih, tako kot sem se jaz tudi spopadala z občutki krivde, včasih z občutki krivde, da podjetju ne daš dovolj pozornosti, potem občutki krivde, da otroku ne daš dovolj pozornosti, ampak nekako sem ugotovila, da je podjetje tudi za otroke, potem, ko pridejo iz te prve negovalne faze, tam po 3., 4. letu, je izjemno vzgojno. Ko otrok vidi mamo podjetnico ali pa očeta podjetnika, kjer podjetništvo zaznamuje življenje, to je dejstvo, postane lifestyle, mislim, da je zelo, zelo dobro in vzgojno, tudi za otroke. In potem se občutki krivde nekako izvenijo. Moram reči, da sem imela privilegij, srečo, da sem imela vedno učitelja ob sebi nekje. To sem tudi zelo iskala, to je bilo iz moje strani zelo zaželeno. Na začetku je bil to moj poslovni partner, seveda je bil to najprej moj šef, potem sva postala poslovna partnerja, danes sva poslovna partnerja že skoraj 20 let. On je močno vplival na vsaj v prvih fazah mojega razvoja kariernega ali pa poslovnega je bil on glavni učitelj. No, potem seveda, ko je posel rastel, to ni bilo več dovolj in sem potem znotraj programa SIT mreže, podjetniške mreže, tudi imela možnost prvič poglobiti poslovna znanja, se nekako iz obrtnice preleviti ali pa podjetnice, obrtnice bi rekla, preleviti skozi podjetništvo v menedžerja. No, tam sem imela pa odlične vrhunske menedžerje velikih podjetij, kot tudi izjemne podjetnike lastnih podjetij, ki so mi pač pomagali kazati, pomagali videti pot, vera, strast, pridnost in stalna osebna rast in pridobivanje znanja. Ko podjetje raste, moraš neobhodno ti rasti z njim. To je vzajemno. Mislim, če podjetje preraste podjetnika in se podjetnik tega ne zaveda, mu rast zavira in mogoče tudi že pomeni zaključek nekega podjetja. Tako da to in seveda pridnost, marljivost, ampak mislim, ne moreš biti priden, marljiv in hoditi strmo v vzpon, če nisi motiviran,
in z globoko vero v to, kar počne. Mislim, da imamo ženske vse veščine, ki jih potrebujemo, definitivno tudi znanja, absolutno, znanja med moškim in ženskim so absolutno ne samo primerljiva, ampak statistike celo pri ženskam govorijo. Razumevanje poslovnega okolja, če je ženska svobodna, če ima ženska svojo vizijo in če ima pogum, bo uspeh takega podjetja ali pa take ideje ravno tako uspešen kot moški, tako da ženske ne se dati motiti, sam pejte pogumno in vedno samo naprej.